Zaradi politične krize v Libanonu, ki je sledila tudi gospodarska, se libanonski časopisi soočajo z velikimi težavami. Tiskani mediji so odvisni predvsem od vlagateljev, ki pa so v velikih finančnih težavah. Zato je vse manj časopisnih oglasov. Tako so se libanonski časopisi znašli v krizi. Libanonski časopisi so imeli veliko moč v času libanonske vojne, ko so Libija, Irak in Sirija financirali libanonske časopise za širjenje svojih političnih pogledov. V poznejših letih pa je vpliv libanonskih časopisov na Bližnji vzhod vedno bolj kopnel. Dosegli smo dno. Libanonski časopisi so postali zgolj lokalni časopisi, saj se ne ukvarjajo več s splošnimi arabskimi temami. Vzrok padca pa je tudi ekonomska kriza v Libanonu. Nekateri časopisi so že prenehali izdajati, prebivalci pa vedno bolj uporabljajo družabna omrežja.